Torej, dobrodošli na zdaj že drugem tradicionalnem, skoraj tradicionalnem, copatnem mini koncertu študentskega kluba Mladi Šentjur. Aši in Bradaši so se predstavili na prvem, danes pa že številčnejša družba. Na zadnjem sem bil obkrožen z dvema, danes pa tule kar šest glasbenikov, ki so si nadeli ime, in glasbenica, pardon, ki so si nadeli ime Woodlanderi. Ob sebi pozdravljam pevko Mašo in flavtistko, da ne bo pomote. Živjo! Zdravo. In pozdrav tudi vsem ostalim. Zdravo. Zdravo. Tako vsi v en glas ubrano. Ja, tako, Maša, mogoče za začetek taka zanimiva pisana zasedba ste. Marsikdo vas je lahko spoznal kot en tak zelo dober festivalski band, ki se lahko pohvali tudi z nagradami. Ne? Slovenska popevka, Melodije morja in sonca. Zdaj, pred kratkim ste izdali album, to je tako za začetek, da nakažem, ampak mogoče imaš za začetek, da predstaviš svoje moške soigralce v zasedbi. Okay, tam. To je naš kitarist slash back vokalist. Jaz mislim, da ste slasha dobil. Okay. Slash producent Matic Premitaš. Matic na kitari. Ok, gremo dalje. Potem je naš skladbopisec in pianist Tomaš Hostnik. Če se ne motim, gorenskega list. Tako. Tam na Gorenjski rastejo neki ti rimoklepači, neki franceti. In... Ja. Je to, zdaj je to tako obdobje, mislim, je to tako območje, kjer se rime kar same skupaj najdejo. O, je treba kar delati. Gorenci smo garači po naravi. Ja, dobro. Ok. Tomaš, dalje. Na basu je Jaka Krušič. To je vse? skoraj Celjske gore list. Potem imamo na bobnih Gregor Hrovat. In ne Horvat. Hrovat. Na saksofonu in različnih igračkah Žiga Vešligaj. Ok, Žiga. On pa je Šentjurske gore list, ne? Tako. No, vse tudi Matic, ne? Tako, taka pisana zasedba, torej Woodlanderi. Omenil sem že v uvodu, torej festivali so ena taka stvar, kjer vas je lahko širša javnost zdaj prepoznala. Posneti so tudi spoti. Pred nedavnim, če se ne motim, kakšna dober mesec ali dva, pa je tudi tu zdaj album prvi prvenec, glasbeni prvenec. Pa bi mogoče za začetek to vprašal, ne, kako ga je bilo narediti, kaj vam pomeni in kaj zdaj boste naredili s tem albumom. Išla je plata, na katero smo zelo ponosni, na njo smo tudi zelo dolgo čakali, no. Smo imeli že kar ene par datumov prej, pa se nekako ni išlo. No, zdaj pa je končno ratel. Izredno ponosni na prvi izdelek, še vedno ga prodajamo, tako da, če še kdo ni kupil plate, jo naj naroči, ker je v redu. gor je 10-11 pesmi, katerih seveda avtor je naš Tomaš, aranžmaje in vse ostalo smo pa sami naredili. Se pravi, totalna lastna produkcija, kar se tiče in audio, pa tudi potem v video spote smo se nekako vrgli sami. Seveda ni to tak nivo, kot je danes tole, ampak je bolj ono, homemade. No se, kot pravi, ne star pregovor, če hočeš narediti dober, narediš to sam, ne? Ja, recimo. Ok, ampak vi pa ste se za razliko od zadnjih nastopajočih pa se odločili pred albumom, da boste singlali, ne? Torej, po principu kamen na kamen palača, zrno zrno pogača, single na single album. Je tako. Ja, tako mislim, komadi so bili že prej vsi narejeni, zdaj pa pač počas vendevamo. Ob sprotnih dogovorih in glede na ideje, ki padejo za videospote. No, videospot, zanimivo. Če se prav ne motim, je tudi videospote ste torej delali sami in naj bi zdaj kmalu tudi nastal nov. Za katero skladbo, točno? Naslednji bo za epilog, bo malo drugačen, kot so bili vsi do zdaj. Bo pa nastal danes,
Jansko gremo po tem snemanju, gremo ga snemati. Okay. Torej, po tem koncertu greste snemati video spot. Tako. Odlično. Je, lahko že razkriješ, je že kaj znanega? Nič še. Nič. Še sami ne vemo. Dobro, tudi to je nekaj, ne? Tudi to je nekaj znanega. Ok, album, video spot. Kaj pa zdaj naprej? Ne? Kakšni so načrti? Zdaj to je treba vprašati. Ne? Zdaj vemo, v kakšnem času živimo, kjer so taki spletni koncerti pred spletnim občestvom in občinstvom nova realnost, kot so nekateri rekli. Ne? Upate, da se boste lahko čim prej vrnili na odre in kaj je za naprej? No? Ja, mislim, da so to upi vsakega glasbenika, ne? Da bi se čim prej spet vse normaliziralo in da lahko začnemo nazaj igrati na koncertih. Je pa po drugi strani to tudi ena priložnost za ustvarjanje kaj novega, za kakšne nove ideje, mogoče neki čist out of the box. Ampak to je zdaj že kolikič tretjič, da bi bilo počas dost. Bilo ful fajn, če bi lahko igrali še, ja. No, in igrali boste zdajle kaj kmalo, že čez nekaj minut. Maša, mogoče midva, kaj boste ponudili danes spletnim gledalkam in gledalcem. Če veš, ne? Ja, ponudili bomo 6 naših skladb, ki se pojavijo tudi na našem albumu. Ja, to je to. Aj, moram našteti. Ne. Hvala. Pustimo se presenetiti, ne? Torej, ja, gledalke, gledalci, Woodlanderi na copatnem mini koncertu študentskega kluba Mladi Šentjur s 6 skladbami. Jaz vam želim obilo užitko in vam, ki boste nastopali, in vsem vam, ki zadevo spremljate. Pa dajmo, ne? Dame in gospodje, z nami so Woodlanderi. Gospod, zakaj blesteli v srajci in bi vedno le drugod? Za njih ste le številka, za ljubico ni tak. Korovih podarjuko je radost, ne denar. Košček sam, ne postelja voladja, preproga ocean. Nikar ne pozabite, če se še bolj mudi, nekdo vas jutraj ravi, vsi ogreje kri. Gledaj, daj ne hiti stran od mene, vsako jutro kličem na pomoč.
Naslednja skladba je Ognjena sled. Ali fojaš bo? Sila v želji, da se prepustim, je z nočjo se izpuhtelo, zdaj od ognja je ledim, si zapustil pogorišče, rekel naj še kdaj se oglasi. Prepričujem se brezkončno, da do tebe mi več ni. Iščem izgubljeno srečo, morda pa le oživi, a srce te nič ne vpraša, tujega si ne želi, mi zabije, si spočije, tamle, kjer po tebi še diši. Vse na svetu se dogaja ravno zdaj. Kaj se spreminja, kaj izginja. Kaj ostaja nam vsaj, je to, da raj. Kakor za koga in kakor. Thank you.
skriv se je v svoj kot. Tisoče si jih nervira, par na glas jih protestira, ker je nek valut spravil prebankrot. Prva hrepeni po drugem, drugi hrepeni po tretji, tretji pa za vse to skupaj nič ni mar. Ta prodal bi svojo ženo, ta si kupil bi še eno, naj pa zanima le še ena stvar. Kam bi šla, ne kam bi šla, brez mulcev, brez direktorja, soseda v rožnem sam. Kam bi šla, ne kam bi šla, mogoče tja, ki se ne bo konča. Popevke. Podaril si mi svoje srce. Jaz sem ladja, ti si val. Jaz so cirkal, ti vlog. Strah in ostrina tvojih krvavih oči.
Si ti tisti. Z mano brez koristi ne prestano med vrhove in pomale na vzdol. Sva si midva vse zmetala v obraz in zapakirala do jutra, ko v objemu toplem je izginja mraz. Si ti mož, ki me čakajo pod uro, krvavi loži sonca z belo glave nad večjim šapkom rož. Ti uvite hipenske, ko si trenutki nepoznani, so nanisali na dlani, kot odzom prihodnih dni si bil tam ti. Zaključili bomo pa z epilogom.